O nekaterih dobitnikih Nobelovih nagrad smo v naših oddajah že govorili. Najbrž je prav, da povemo tudi, kaj sploh so te nagrade in kdo je Alfred Nobel. Nobelove nagrade je v svoji oporoki predvidel Alfred Nobel, Šved, ki je izumitelj dinamita. Ker je s svojim izumom lepo obogatel, je skladu zapustil večino svojega premoženja, iz katerega se financirajo nagrade. Nagrade se podeljuje vsako leto 10. decembra na obletnico Nobelove smrti. Imena nagrajencev objavijo že v oktobru. Nobelov nagrajenec prejme tudi denarno nagrado v višini 1 milijon evrov. Nagrado se podeljuje za izjemne dosežke v 5 kategorijah. Za fiziko, kemijo, medicino, književnost in mir. Lepa gesta seveda najbrž pa spodbojena s kančkom slabe vesti zaradi prvotnega izuma gospoda Nobela. Od Slovencev je Nobelovo nagrado za kemijo prejel Friderik Pregl leta 1923. Nobelove nagrade za narodno zabavno glasbo zaenkrat še ne podeljujejo.